Konzert tun. Zu glauben, Paolo Michelucci ciò cammino in boda, izvedo je bosta tukalca Matijo Švajtej in Franc Kriv, interpretacija besedil in pesmi Veronika Žurga. V koncu koncerta vsadimo tudi, da sami preizkusite in zvok teh tokal. Marko Kravos, Mehčanje kamna. Morda se je Bog, ko je počel svoja dela, ko je spočenjal svet in nameščal red, ustavil že drugi dan. Zdaj še počiva, posluša svoja rajska glasbila. Prek dežele se ta čas razprostira živ kamen. Sprešena magma amen, tisoče skrknjenih glav. Kdaj pride tretji dan? Kdaj vdihne stvarnik stvarem še veselje? Kdaj bo kamenje v blatu in golo? Shrapa v skorju, brez rok za božanje, za rahle igre. To bo čudež veliki, ko se mlin sveta zavrti. Ko se površni bog spet zaljubi, vznemeri ob delu. In bo dišalo po znoju, semenu, moškatu. Kamen bo plesal z granitom, a pnenec z opoko. Davnina bo šla s prazničnim jutrom pod roko. Sredi otrplega barja vznikne urna zemlja. Beseda bo zavihrala iznad obzorja. Samota bo zbrala moč in postala vedrina. Beseda kot moč in modrina.
Ciril Zlabac, kamen. Tvegati bi moral uničujoči padec za obet letenja. Kakor ptica izpod kamna mora bi vzleteti, v skoku, brez zamaha kril. A kamen čakal je od prazačetka name. Čakal tako dolgo, da postal je kamen. Zdaj vas kamnite sklonjenje v zavetje, ta edini smisel, da postal je kamen. Če bi imel roke, bi jih iztegnil za menoj. Če bi imel noge, bi stekel za menoj. Če bi imel glavo, bi se morda premislil. Če bi imel srce, bi se usmilil me morda. A ker je kamen in brezsrčen kot vsak kamen, me bo zmečkal. Takoj, ko hotel bom zleteti izpod njega. In nihče ne bo nikoli vedel, kam sem hotel. Thank you.
Ciril Zlobec, kamen 2. Ni rojen in ni roden. Ni kot zemlja, trave, kot drevesa. Živ morda v drugačnem, daljnem času. V našem le obstaja, traja. Brez pomladi, zim, brez znamen staranja, poti in potovanj. Peščeno zrno, grušč, prod, skala, čel, pečina, okamnela večnost, kamen. Tudi spod njega, prav ta hip, prilezel je Martinček in razmaknil travnato zaveso, kakor kmet, ki zjutraj postoji pred hišo, vas zamaknjen novi dan. Marko Kravos, trn in kamen. Majhne so majhne, odaleč stvari. Drobne kot trn so, ki v srcu uči. Če se spet snideva, kdaj spet slovo? Kdaj tale pesmica spolnjena bo? Ko bom še kdaj prišel živet na ta svet, kamen bi rad postal, z mahom odet. Včasih bo sedel name kak ptič, pev odletel bo, vedri svoj nič. Takrat spod mene bo vir žuborel. Jaz, trdi kamen, bom vsega vesel. Thank you.
Srečko Kosovel, kozmično življenje. Nekdo me je vprašal, ali imaš dušo. Rekel sem mu, da jo imam. Rekel sem mu, da verujem v njeno večnost in v njeno lepoto. Toda vprašal me je nadalje, ali ima žival dušo. In odvrnil sem mu, da jo ima. A on dalje, ali ima drevo dušo. In zopet sem mu odvrnil, da jo ima. Ujezil se je in me ujezil vprašal, tudi kamen. In ko sem mu odvrnil, da jo ima, se je obrnil od mene. Kako so čudni včasih ljudje, ko jim pravim, da sta vesolje in vesoljna duša, kakor nebo in morje, ki se zrcalita drug v drugem, verujejo. Ko pa jim pravim, da ima vsak pojav svoj sijaj v vesoljnem lesketanju duše, ne verjamejo. In včasih je vendar res, da ima kamen lepšo dušo, kakor ljudje.